Živjo, sem dobila eno idejo, upam, da bo tole snemal, da vam posnamem vaje iz kavča. Zdaj se veliko zadržujemo, zadržujete sede in na kavču in dajmo to izkoristiti. Na, za kako vajo? Superca. Zanimivo bo še bolj gledanje zdaj televizije. Bomo zgubljali kalorije. Super, gremo na rob kavča, rame nazaj, lopatice skupaj. In se dvignemo gor. Zapestje gledamo, da imamo pod rameni. In naredimo vdih, izdih. Vdih, izdih. Dol je vdih, gor je izdih. Vdih, izdih. Vdih, izdih. Kar greš še. Pozabila sem povedati, da lahko naredimo 10 ponovitev vsake vaje po 3 serije. Oziroma poljubno, samo da delamo, ko gledamo televizijo. Da se razmigamo. Superca. Sedimo. Dvigneš noge, pokrčiš in greš vdih, izdih. Vdih, izdih. Je, to, gasa, kaj ni fajn? Super. Gledaš televizijo in telovadiš. 10 ponovitev, jaz zdaj ne štejem. Tako da ne me za besedo držati, če jih zdaj naredim 10, ti jih naredi 10 po 3 serije. Super. Gremo okoli. Upam, da se bo videlo. Iztegneš noge, rame nazaj, lopatice skupaj in greš noter. Kolena pod na prsni koš. Izdih je not, vdih iztegneš nazaj ven. Izdih, izdih, izdih. Super, še. Je, to, gasa, hopsa. Se obrnemo okoli in greš. Vdih, izdih, vdih, izdih. Usedeš se, ustaneš se, usedeš se, ustaneš se. Ker ni fajn, zanimivo. Ja, cela družina lahko telovadi na kavču. In greš. Ne pozabiš, rame so nazaj, poravnan trup. Lopatice skupaj. Približane. Greš na bok. Se ne štimaš, jaz imam bolj mehko to telo zofo, tako da še več mišice delajo. Nogo imaš eno pred drugo, dvigneš roko gor, rama je stran od ušes, nesi jih dol. Se dvigneš gor in greš noter. Izdih, vdih, šivankino uho. Roka not, stisni steznik. Kaj ni fajn? Izdih je noter, vdih je gor. Izdih noter, vdih pogledaš proti stropu. Če si na klopci v parku, pa proti nebu. In mislim, da zadnja pa bo 10. Zamenjamo. Se naštimaš, trdni si, gor in greš izdih. Vdih, izdih, vdih, izdih, še. Izdihuješ, to. Otroci vam lahko štejejo ponovitve, če sami pozabite. Se bojo učili šteti, sploh če so v prvem razredu. To. Je. Še ena slastna za zaključek. Upam, da imam še moči. Rame nazaj, lopatice skupaj, poravnan trup. Stabiliziran in greš. Izdih, vdih, izdih, vdih. Dol, gor. Špičke. Še eno fajno sem se zdaj spomnila. To ti pol ideje kar kapljajo, tako da še se vi lahko kako fajno spomnite. Vmes, jaz
sem že zadihana, televizija še ni prižgana, lahko delamo še tole. Je, rame nazaj, visok trup, poravnani smo gor, šibaš. Je, super, in vse na kauču, superca. To, še nekaj sem se spomnila, tale je tudi fajna. Ena noga gor, ena naprej, poravnan trup, ena roka zadi, nimaš na... Na križnici, ampak sam v zraku zadnji greš. Dol je vdih, gor je izdih. Super. Super vaja. Stisn zadnico, gledaš naprej, raven trup. Pa jih je že 10. Teh lahko res večkrat se naredite. Tak. In greš dol, gor. Vdih dol, izdih gor, zdaj me ne vidite, ne? Evo, čau, čau. Je, je. Telovadimo zdaj iz dopoldne in zvečer. Kadar imaš čas, to ti dvigne oksitocin, hormon sreče. Greš pol, delaš svoje zadolžitve za današnji dan, ko džajč, ej. Šibaš, naspediran si. In jih je menda bilo 10. To. Tako da, dnevna soba je super stvar. Jaz sem se spomnila, da moram še pokazati, da jaz imam vse tla v teži. Elastični trak, pa kjer se spomne telovat, ne? Ali jaz, ali nečakinja, ali kdo drug. Mi smo res pridni in delamo skozi. Bodite fajn, naredite vaje iz zofe čim večkrat. Ok, mo vidim te, vidiš, ena vaja je tvoja. Čau!